bratje, obhajamo praznik rojstva Janeza Krstnika in obenem se spominjamo spomina na vašega velikega rojaka, monsignorja Janeza Hladnika. Ko sem prvič prišel v Argentino, sem naletel takoj na to ime. Preprosto zato, ker se ulica, v kateri sem stanoval, imenuje po monsignorju Juanu Hladniku. In seveda Hladnik mi je zvenelo slovensko in takoj so mi povedali, kdo je ta velika osebnost, po kateri je tudi ta ulica poimenovana. V spominu argentinskih Slovencev gospod Hladnik še vedno živi in prav je tako, saj to tudi zasluži. Mi pa danes obhajamo rojstvo svetega Janeza Krstnika in kot smo slišali v današnjem evangeliju, ko se je rodil, so ljudje govorili, kaj neki bo iz tega otroka. Sveti Janez Krstnik je imel v zgodovini našega odraščanja zelo veliko in pomembno vlogo. Tako veliko, da je Jezus rekel, med rojenimi od žena se ni rodil nobeden večji kot Janez Krstnik. Potem pa doda neke presenetljive besede. Toda kdor je v Božjem kraljestvu najmanjši, je večji od njega. Kaj hoče Jezus s tem reči? Po eni strani je Janez Krstnik izpolnil izjemno pomembno vlogo tistega, ki je pripravljal ljudi na sprejem Jezusa Kristusa, obljubljenega Mesija. In to ni bilo tako enostavno. Toda po drugi strani, ker je umrl, preden je Jezus trpel, umrl in vstal od mrtvih, še ni mogel vedeti za celotno skrivnost našega odraščanja, ni mogel vstopiti v Božje kraljestvo, ki ga je ravno Jezus odprl svojo smrtjo in svojim vstajenjem, kot človek tukaj. Toda svoje poslanstvo je izpolnil. In prva misel današnjega bogoslužja je ravno ta misel na poslanstvo, ki ga je imel Janez Krstnik. To smo slišali v prvem berilu, ko prerok sam zase razume, da ga Bog pošilja in da ga Bog pošilja vsakemu, vsem ljudem, ne samo k Izraelcem, ne samo k njegovim rojakom, ampak k vsem ljudem do konca zemlje. To nas torej opozarja na to zavest, ki jo moramo imeti, da Bog računa z nami. Seveda, ne bomo vsi Janezi Krstniki, tudi ne bomo vsi Janezi Hladniki, a vendar ima vsakdo izmed nas neko poslanstvo, neko nalogo v Božjih očeh in Bog računa z nami, računa, da jo bomo izpolnili. Ko so rekli ob rojstvu, kaj neki bo iz tega otroka, bi pravzaprav nekaj podobnega lahko rekli ob rojstvu vsakega otroka. Kajti vsakdo, ki pride na svet, je v Božjih očeh njegov otrok, pa tudi njegov poslanec z določenim poklicom, z določeno življenjsko nalogo. In pomembno je, da jo res izpolnimo.
ki imajo neko veliko poznanstvo, mi drugi pa lahko na to pozabimo oziroma se s tem sploh ne ukvarjamo s pomisli. Vendar nas ravno to opozarja, kako je pomembno, da se zavedamo, da Bog računa na nas. Vi veste, da imamo velikokrat po raznih zgradbah grde in nemogoče napise in grafite, tako tudi na raznih železniških postajah. Ampak enkrat sem videl enega, ki pa nikakor ni bil neumen in ki sem si ga globoko zapomnil. Napisano je bilo takole: ali ti verjameš v Boga? Tudi če ne, on verjame vate. Bog verjame vsakega izmed nas, Bog računa z vsakim izmed nas, da postanemo njegovi sodelavci. In tako je razumel svoje življenje tudi gospod Janez Hladnik. Odločil se je, da bo šel res do konca zemlje, bi skoraj lahko rekli, da bo šel na drugi konec sveta, da bo tudi tam pomagal širiti evangelij. Ampak potem, ko so se zgodile stvari, ki so se zgodile med drugo svetovno vojno in po njej, je kar naenkrat čutil, da ga Bog kliče še neki drugi nalogi. On bi lahko takrat rekel, tako kot marsikdo med nami reče podobni okoliščini: kaj me briga, kaj mi mar, to ni moja naloga, to so oni tam v Evropi nekaj zakuhali, pa naj bo, to jaz nimam s tem nič in me to nič ne briga. Toda vsakega izmed nas briga vse tisto, kar se dogaja v svetu. Ne moremo biti brezbrižni do tega, kar se dogaja v naši domovini, in ne moremo nikoli reči, kaj mi mar. Vsaj poznate tisto pesnikov stavek, ko pravi: ne samo kar veleva mu stan, se pravi, kar je njegova dolžnost, kar more to mož je storiti dolžan. V življenju se nam ponuja, ali pa nas kliče, nas izziva veliko stvari, veliko dogodkov, veliko okoliščin. In včasih začutimo, da bi lahko nekaj pomagali, da imamo sposobnosti, da nekaj vemo, da se na nekaj spoznamo. Torej nas Bog kliče, on preko tistega, kar je naša neposredna dolžnost, da naredimo ne samo tisto, kar je nujno potrebno, ampak tisto, kar zmoremo. Janez Krstnik je tako izpolnil svoje poslanstvo in vajni gospod Janez Hladnik je prav tako zgled gorečega pastirja, gorečega Božjega sodelavca, ki ni naredil samo tisto, za kar je bil neposredno odgovoren. Bil je takrat župnik v argentinskem glavnem mestu, oziroma v predmestju, in bi lahko rekel: to je moja naloga, drugo ni moja skrb. In vendar je takrat uporabil vse svoje sposobnosti in mnogim ljudem olajšal ali celo omogočil mogoče preživeti. V čem je bila pravzaprav ta Janezova naloga Janeza Krstnika, ko vedno pravimo, da je bil tisti, ki je pripravljal Jezusovo pot, da je bil njegov predhodnik. Posebna, bi lahko rekli, poanta, posebna misel, ki jo je Janez Krstnik zelo močno izpostavil in ki jo je bilo potrebno izpostaviti, da so lahko ljudje za njim
razumeli smisel Jezusovega nastopa in so tudi dejansko mnogi Janezovi učenci šli potem za Jezusom, se pravi, da je res pripravil na sprejem Jezusa Kristusa. Torej, posebno tisto misel, ki jo je Janez najbolj poudarjal, je bila, da je naša človeška grešnost tista največja nesreča, ki nas lahko doleti in od katere moramo biti najgloblje in najprej ozdravljeni. Ljudje so pričakovali, kot vemo, odrešenika. To je bilo v zraku. Vsi so ga pričakovali, vsi so vedeli, tako ne gre več naprej. Nekaj se mora zgoditi, Bog mora izpolniti svojo obljubo, o kateri nam vedno pripovedujejo naši starši in stari starši in o kateri beremo v Svetem pismu. Pričakovanje odrešenika je bilo torej v zraku. Ampak predstava tega odrešenika pa je bila nekaj, kar je bilo popolnoma, bi lahko rekli, mimo. Ljudje so si predstavljali, kot vemo, da bo prišel nekdo, ki bo naredil, mi bi danes rekli, neko družbeno revolucijo, ki bo nagnal Rimljane in ki bo vzpostavil staro, slavno, Davidovo, izraelsko-judovsko kraljestvo, kakor je bilo v davnih časih. To je bila vizija, pričakovanje odrešenika. Tisti, ki je potem dejansko prišel kot odrešenik, pa je bil nekaj čisto drugega. Jezus se ni čutil nič poklicanega, da bi bil nekakšen vojskovodja ali družbeni revolucionar ali karkoli drugega, ampak da bi ljudi odrešil njihove grešnosti, njihove sebičnosti, njihove grešnosti, ker je to korenina vsega zla. Vse drugo, kar lahko spreminjamo, družbeno ureditev, politični red, karkoli že, ne pride daleč, ker vedno znova vznikne iz človeške grešnosti rastlina zla, ki vse pokvari in ki nam onemogoča, da bi res zaživeli tako, kakor Bog pričakuje od nas in tako, za kar smo ustvarjeni. Treba je torej iti globlje, treba je iti k moralni prenovi. In to je tisto, kar je poudarjal tudi Janez. Ko pravi na enem mestu v Evangeliju, da je govoril Judom, nikam ne trdite in se nikam ne zanašate na to, ja, Abrahamovi otroci, potomci smo, torej gotovo smo na pravi poti. Zunanja pripadnost, telesna pripadnost Abrahamovemu potomstvu še ni nobeno jamstvo za to, da smo res pravi Božji otroci. Sprejeti moramo takšen način življenja, kakor nam ga oznanja, kakor nam ga uresničuje Sveto pismo in kakor ga je uresničil Jezus Kristus. In zato je bila ta Janezova vloga tako nepogrešljivo potrebna, da je svojim izjemnim načinom življenja v puščavi in seveda tudi svojim izjemnim ugledom, ki ga je užival, in svojo kleno besedo, s katero je govoril, pripravljal ljudi, da so zaslutili vsaj, da pravi odrešenik ne bo nekšen zmagoslavni vojskovodja, ampak bo tisti, ki bo nas vse odrešil od naših grehov. In tako so vsaj nekateri med ljudi, čeprav jih ni bilo veliko, pa so vendarle razumeli smisel Jezusovega nastopa, šli za njim in mu ostali zvesti do konca. Kot sem že rekel, da nekateri med njimi so bili najprej
v Janezovi šoli. Drage sestre in dragi bratje, to je tudi za nas pomembna misel. Veliko stvari bi radi v svetu spremenili. Smo na predvečer našega državnega praznika, dneva državnosti, in se veliko pogovarjamo o tem, kakšna bo Slovenija, kako jo bomo uredili. Nismo vedno najbolj in upravičeno zadovoljni s tem, kako se stvari vrtijo pri nas. Vse to je res, ampak to ni dovolj. Treba je iti globlje in tako dolgo, dokler se bodo ljudje ukvarjali samo z družbenimi, političnimi ali kakšnimi drugimi gospodarskimi zadevami, ne bodo se pa zamislili o temeljnih vrednotah življenja vsakega posameznika, odkot prihajamo in kam gremo, kakšen je smisel našega življenja, tako dolgo ne bomo nikoli znali stvari tako urediti, da bi nam res bile v blagoslov. Ta moralni pogled na življenje, ki ga je ravno oznanjal Janez Krstnik in ki je bil seveda prav tako rdeča nit Jezusovega oznanjevanja in za kar je tudi umrl in vstal od mrtvih, da bi lahko mi živeli drugače, kakor nas navaja greh v našem življenju, naša sebičnost. To je tisto, kar človek potrebuje in brez česar na svetu ne more biti bolje, kakor je. Tako je Janez Krstnik s svojim velikim zgledom in s svojo besedo pomemben tudi za nas, tudi nam omogoča, da razumemo bolje Jezusovo življenjsko delo, da razumemo njegovo odrešenje in predvsem nam omogoča in naj nam pomaga, da bi tudi mi bili najprej Bogu hvaležni in veseli, da poznamo Jezusa Kristusa, da smo in da smemo biti kristjani. To mora biti za nas izvor ponosa in samozavesti, da smemo biti Božji otroci in člani cerkve. To, kar v našem okolju marsikomu se zdi, da ni potrebno. In drugič, da to ni samo naša zunanja pripadnost, ampak da je to res naše temeljno življenjsko prizadevanje, da bi živeli res po Jezusovem zgledu in besedi in na ta način tudi mi bili deležni sadov njegove smrti in odrešenja.